Evo, auto ga malo džuska. E, a misliš, da je telefon dosto občutljiv, da posname odmev? By the way, koliko smešen sem s to kapco od 1 do 10? Ko če me od strani pogledaš, je na 26, a? Yummy, yummy in my tummy. Kaj zdaj, ste redi? Torej, XC90. Sploh ne vem, kje ne začnem. Najboljš, da kar znotri. Kabina XC90 je podobka pri S90 in tak čist posebno doživetje. Harmonija dizajna pa različnih materialov se v tem avtomobilu zdi popolna. Te spremljamo. Lep je komotor ali komotor minuta vredu? Oba sta lepo. To sta bila ti in pa Aljaš. Kje smo ostali? A ja, pri kabini. Le zdaj to. Kdaj si recimo na zadnje videl to ključen dvobarven volan? Ali pa to lepo integracijo svetoga usna, temnega usna pa lesa breze? Ja, tole je breza. Pa ne spomnim se recimo, kdaj sem na zadnje sedel v tako mehkih sedežih. Ne, resno, kaj dojenčkova ritka? Very, very soft. Treba je priznati, da Švedi pač rasturajo ambient. Pa če ste mislili, da bom tokrat spustil detajle... Pa kaj si ti blesoval, kaj? Ta prva stvar, ki pade v oči, je tale prestavna ročica. In Volvo pravde je ročno napihana pa zbrušena po tehniki starodavnih običajev. A pokažem še, kako se ponoč svet? Pri S90 sem pozabil pokazati na zastavco. A ni lepo, kako so Švedi ponosni na svoje znanje? Še en lušten detaljček, ključ. Le kako je fleten. A? A? Vidiš to letnica 1959 na varnostnem pasu. Na del gan, kjer ga leta je bil Volvo prvi avtomobilski proizvajalec, ki je v svoje avtomobile dal varnostni pas. Da lahko se pripišeš takšno pionirsko dejanje, pa tudi nekaj pomena. Drugače pa avtomobilski novinarji vedno pritožujemo na tako imenovanim piano lakom pa steklom, ki je občutljivo na prstne otise. In do danes še mi še nikoli ni zgodil, da bi kakšen avtomobilski proizvajalec za brisanje teh površin ponudil posebno karpico. Še narisal so gor, zakaj jo moraš ponucati. Vidiš, to so detajli. Čak, kaj sem zdaj povedal, ambient, detajli. A ja, ta tretja stvar, ki mi je pri tem avtom všeč, je pa učinkovitost zračnega vzmetenja. Tako na prvo žogo je valjda najbolj lušten gledati avto, kako se dviga pa spušča. A sem rekel, da je dobro. Drugač se pa zračno vzmetenje prelaga glede na to, kjer vozni program imaš zbran. V primeru izbranega programa offroad se valjda avto dvigne, kakor se lahko, v primeru powerja se pa spusti v poden. Pa da se razumemo, ne? Ko se s tem avtomobilom peleš po makadamu, to je tako, kot da bi se vozil po preprogi iz žameta. Vse je tako mehko, pa kabina je tako dobro zvočno izolirana, kot da je cela okolica na mute. In po eni strani večje pohvale, kot to ta avto sploh ne more dobiti. Ta četrta stvar, ki jo bom pohvalil, mogoče mar na prvo žogo, ker ga nisem res še dobro preizkusil, ampak vsen. Njegov hibridni pogonski sklop, njegov dvolitrski bencinski štirvaljnik uspe razviti tam krog 320 konjev. Skupaj z elektromotorjem pa potem sistemska moč uspe narast na kar 407 konjev. To zdaj pomeni vsaj dve stvari, ne? Prva stvar je, da avto sune kustomater. Ta druga stvar je pa preprosto dejstvo, da je ta avto sposoben neslišne mobilnosti. Dobro, Volvo obljublja 1,9-litrsko porabo. Ajde, v teoriji že, pa mogoče tudi v praksi, če so pogoji res idealni. Pa še voziš po klancu navzdol. Ampak takole na hiter, kot sem jaz uspel preveriti porabo, pa to še zdaleč niso uradne meritve, da se razumemo. Zna ta avto poraba tudi tam 5-6 litrov goriva, takrat, ko se zaneseš na kombinacijo velike elektrike, malo bencinskega motorja. Če pa nič napazaš, pa voziš ka budala, bo pa valjda poraba 10, 11, 12. Zadnja stvar, ki mi je pri tem avto res všeč, pa valjda tudi ta najbolj očitna. Njegov dizajn. Od spredi do zadi, od poklona mogočnemu torovemu kladivu, do zadka, ki je hkrati sodoben in tipično volvovski, kar pomeni, da ga ne moreš zamenjati z nobenim drugim avtomobilom. Ne konkurenčnim, ne katerim koli drugim. Ok, ste pripravljeni na tri minuse. Number one. Ključ. Ja, isti ključ, ki sem ga tudi pohvalil pri detajlih. Lej, ta ključ je ful lep, pa prijetno ga je v roki držati, pa glih prav težek je, da imaš feeling, da je ful fancy. Ampak, dober dizajn še nikoli ni pomenil avtomatično tudi dobre uporabne vrednosti. Ajde, da razložim. A vidiš, stikala na tem ključu so tukaj ob strani. To je pa približno tako intuitivno, kot da bi... Pa ne vem, sploh ni intuitivno, no? Je že res, da je ta majhna tipka za zaklent avto mali zbočena, una, ki pa za odklent pa ni. Ampak kolikor ga obrneš, uporabnost malo trpi. Ta druga stvar, ki mi je pa malo manj všeč, je pa dejstvo, da sem tale sedež not na mešču kar nekaj časa. Gre namreč za to, da je ISOFIX priključke kar težko zadeti, ker so res globoko skriti pod usnem. Tretja stvar, ki me mogoče malo moti, ampak po eni strani me sploh ne bi smela, ker si ga itak ne morem privoščiti, je pa cena.
Ta avto je v osnovi 92.030 evrov, gor ima še posebno biserno barvo za Jurija 400, pa še sam za 19.711 dodatne opreme. Tako da cena testnega avta je tako lagodnih 113.141 evrov. Sem dobro papir vrgu, a? A te zanima, kaj je vsa ta dodatna oprema? Vozi plus aktivna šasija. Pa tako za eno tako pikco naiše tole, no. Če kdo slučajno dvomi v to, da Volvo še vedno obvlada varnost, tako brez pretiravanja, tole, kar vidite tukaj, je pravzaprav najvarnejši avto na svetu ta hip. Kva pa blenderna vozila, veš, on, ki se recimo Obama vnemo voz. Ti si pa malo preveč pameten, pa kritik bot.